Kim su ženska? Ja, ženska. Kaj se, su ženska ga povabila? Zakaj? Čak, i ti se neka povabila, ne? Vajne? Ja. Ja, najne, neka nove, nove. Odane smo zvezde. Zdravo, zdravo. Kaj za to tu? Ja, govorim da mi ja zidam. Ha? Ja, govorim da mi ja zidam. Ja, da ja te, moram gledat. Što sam gledat, da sam jasno lepo. Ja, ja, vidim, vidim. Okej. Da vidimo ćete ti komio danas? Danas, ja, samo za jedno. E, dobro. Biti tome veseli, dobre volje, ki si svoje žive ti. Svoje žive ti, Rezuse skrbi, tome srčno obveseli. Tam gori za hramom, ne brze stoji, je grozdje. Biti tome veseli, dobre bolje biti svoje žive dni. Svoje žive dni, brezu se skrbi, tome srčno obveseli. Prelipo rumeno, to čisto zlato, lepimo. Biti tome veseli, dobre volje biti svoje žive dni. Svoje žive dni, brezu se skrbi, tome srčno obveseli. Drage obiskovalke, spoštovani obiskovalci, prisrčno dobrodošli na četrtem martinovanju tukaj v gasilski dvorani na Desetniku. Pripričan sem, da ste prinesli danes vsem, kaj je tisto, kar je najboljše in prav je tako, zato je poletje tekel znovi. Včasih je bilo tudi težko, bili so pa tudi prijetni trenutki in z veseljem bomo mi to nocoj tudi poizkusili. Ob tem današnjem martinovanju, če ste kaj poslušali po radiju, smo tudi omenili, da še teče en drug projekt, ki je posledica izdaje naše zloženke meseca avgusta in tudi začetka delovanja spletne strani turističnega društva Destenik, katero upam, da ste že vsi ugledali. Tukaj moram povedati, da od danes naprej naša spletna stran deluje tudi v, se pravi, je tudi prevedena v nemščino, tako da lahko tudi v Nemčiji in drugod. Vsi, ki razumejo nemški jezik, prebirajo oziroma gledajo to našo spletno stran. No, projekt. Tako bom dejal. Nekaj ni nazaj me je poklical gospod Toš Mihajel, ki je tukaj med nami in se mu tudi zahvaljujem za prevoz spletne strani. Prej ga nisem poznal. Ni naš član, ni še naš član, da tako rečem, upam, da bom. Tudi želju je zavadil vse, kako ga bomo sprejeli. No in ta spletna stran in zloženka bi lahko rekel, sta bila začetek nekega projekta, da potem peljemo stvar naprej in prepoznavnost Destenika, občine, našega kraja še povečamo. In jaz se pripričam, da ta projekt, ki ima naslov Zdrava pot vas nad mestom, se pravi tudi nad Destenikom, se pravi, mi smo malo nad njimi. Je zelo dobra zadeva, to boste videli tudi v povzetku na DVD-u, zdaj v tem kulturnem programu. In več o samem projektu bo spregovoril gospod Toš. Glejte, s prvim Slovenije predstavljamo predsedovanje v Evropski uniji in naslednjega pol leta bomo zelo
zanimivi za evropejce in tudi za ostale. In čim več moramo imeti tega propagandnega materiala, da smo prepoznani, da nas tudi drugi spoznajo. Toliko za začetek. Hvala, da ste prišli. Prijeten večer naprej, prijetno martinovanje in nasvidenje naslednje leto. Tak žalost mu za mi, vesela bratva mine. Pa kaj klopotec štime, nikar več ne da odsti. O, kaj le to pomeni? To pomeni, da je klopotca glas utihnil, ker smo potrgali grozdje, ga stisnili in ga spravili v sode pod imenom mož. Da bo iz možta postalo vino, pa smo čakali na Martina in ga danes tudi dočakali. Torej, drage gospe in gospodje, spoštovani vinogradniki, pozdravljen gospod župan, pozdravljen gospod župnik. Vesela sem, da vas lahko pozdravim v tako velikem številu. Vesela sem, da vas lahko pozdravim v imenu turističnega društva Listenik. In še posebej sem vesela, da vas lahko pozdravim na četrtem martinovanju turističnega društva. Na današnji prireditvi so se najprej predstavili Desteriški oktet. In njihovo petje naj se sliši še enkrat. Vinarjev, gostilničarjev in ne boste verjeli celo abstinentov. Kmetje se nam obračajo za dobro rast na polju, med drugim je tudi zaščitnik vojakov, konjenikov, klobučarjev, hotelirjev, mlinarjev, sodarjev, pastirjev, popotnikov, revežev in še. Še zlasti pa gosi, čeprav jih po vsej Evropi največ pojedo prav na ta dan. Zato tiči v legendi, ki pripoveduje, da skromni Martin, ki naj bi se rodil v 4. Stoletju na Ogrskem, ni želel prevzeti položaja škofa in se je skril med gosi, ki pa so ga izdale svojim glasnim gaganjem. Poleg tipičnega jedilnika, pečena perjad, rdeče zelje in mlinci, ter seveda kozarec mladega vina, je za Martinovo najbolj značilen obred krsta. Ko se mož to čisti,